Kar se tiče priprav na jutrišnjo tekmo, potekajo po ustaljenem planu, to pomeni, da smo pred evropsko tekmo šli v karanteno, da se v miru pripravimo. Kar se tiče kadra, razen Bilerja, kateri je dolgo poškodovan, ostali fanti nimajo težav, so pripravljeni. To pomeni, da enostavno imam širok kader na izbiro za jutrišnjo tekmo. No, da bi rekel jasno, fanti so skozi tekme, katere smo do sedaj odigrali, tako navajeni na pomembnost srečanj, katere nas čakajo, da je enostavno vse to lepo opazovati. Jaz moram dodati tu, da se odlično počutimo, oziroma počutim, ko vas vidimo tako velikem številu, to pomeni, da delamo super stvar. Fanti se tega zavedajo in sodeč po teh treningih, katere opravljamo, oziroma po osredotočenosti v vsakem trenutku, ni nobenih težav s tem bremenom, ki ga imamo. Vse poteka popolnoma normalno. Mislim, da smo sposobni obrniti to tenzijo v pozitivno smer. Tako, če želimo napredovati, moramo zabiti, to je jasno. To nam je jasno. Jasno nam je, da je ta rezultat ni slab, vendar spet ni tako dobro, da bi lahko dovolil neko pasivno igro. Moramo biti zelo aktivni, moramo hkrati biti pametni, igrati en odličen nogomet, v katerem bomo eliminirali njihove dobre strani in pač jasno preko našega znanja, preko naše kvalitete prišli tudi do tega željenega gola, po drugi strani pa ga ne smemo dobiti. Tako da lahko pričakujemo. Šta biste mogli reči na tudi? Kar se tiče te druge izjave, je to ena taka pričakovana izjava njihovega podpredsednika, lahko bi bil tudi športni direktor, to je ena normalna retorika pred tako pomembno tekmo, v kateri želi spodbuditi svoje fante. Jasno je, da na drugi strani s tem, ko je to rekel, je spodbudil nas do res zelo, ne bojo nas pregaziti, to je sigurno. Kar se pa tiče dobrih strani Dinama, imajo odličen pas, imajo Samirja, kateri je v fazi napada fantastičen in tu smo imeli na začetku tekme nekaj problemov. Zelo hitro se je priključil napad in v drugem delu prvega polčasa in v drugem polčasu smo to uspeli v večjem delu eliminirati, to pomeni nasprotnik nam je v drugem polčasu naredil zelo malo priložnosti, eno plus zadev, to pomeni, tu bomo morali še biti malo boljši in potem bomo bliže uspehu. To so na kratko dobre strani, upornost napadalcev, kvaliteta Badelja, Samirja, čvrsto so obrambe, vemo, kako se obramba postavlja, vemo, kje nam nekaj prostora pustijo, tako da. Kvalitetna ekipa, kot smo rekli že prej, in ta ena tekma, katero smo igrali, teh 90 minut v Zagrebu, bistveno ne spreminja slike, katero smo imeli tudi pred tekom. Gospodine Milane, čisto pitanje. U Dinamo su 100% uvjereni u prolaz. Trener Čačić je išao tako daleko da je rekao da ne vidi kako će Maribor proći, pošto nije zadnji nijedan gol u Maksimir. Oni su zadnji sva tri, tako on kaže. Može se ta arogancija njima možda obiti od glavu, ta prepotencija s kojom ulaze u tu utakmicu? Super bi bilo da zabijaju tudi tu dva gola u svojoj mrežu, pa ne zabijaju onim sve. Mi ne radimo zabiti, da zmagamo bez prijatelja za detka. O tudi u redu. Hvala. Kad se tiče penale, izmire tako da imamo igravce, kateri se penale upajo streljati, oziroma ih tudi želijo. In to je ponavadi borba. In ne glede na pomembnost tekme, na pomembnost dogodka, sem pripričan, da tisti, kateri bojo, če pride do 11 metrov, kateri bojo šli strelja, da bojo uspešni. Kar se tiče ljudskega vrta, če mislimo tu na evropske tekme, smo obe evropske tekme začeli zelo dobro. Je pa res, da če
če si ne ustvariš priložnosti, tako na začetku tekme, ne pomeni, da, da ne začneš dobro. Proti nasprotnika, kateri je organiziran, strnjen, je zelo malo prostora nekaj kvalitetnega v konici napada narediti. Pomeni, mi smo začeli mleči in to, da smo nasprotnika trli, se potem obvestovalo v drugem polčasu. Kar se pa tiče te prve tekme v Zagrebu, mi smo v prvih par minutah igrali dobro, imeli smo mi poses, kombinirali smo, vendar smo se v nekem trenutku potem znašli malo presenečeni pri njihovih odigranih žogah skozi sredino in neka individualna kvaliteta nasprotnika nas je pripeljala do tega, da smo nekajkrat v zadnjem trenutku mogli reagirati, tu je nasprotnik se dvignil, smo pa kasneje zelo hitro to polovili, videli, kako se moramo postaviti in moramo se nekaj zavedati, da je bistvena razlika v kvaliteti igralcev, na to, kar smo mi navajeni, na to, kar delamo vsak dan in potem rabiš trenutek, dva, da se potem dejansko na igrišču tudi pripravi za nekaj. In ker smo to videli in smo znali to rešiti, pomeni, da bomo tudi tokrat to znali rešiti. V zvršnji ekipi je pozitivno, zelo dobro, na visoki ravni, pač primerno tehniki prihaja in moram reči, da v zvršnji dobro. Mislim, da moja priprava na 11 metrov je predvsem po tekmo, ne glede na tekmo ali pa na pomembnost. Zmeraj si pogledam, kdo streljajo penale, kako streljajo penale, tako da se bom ustrezno pripravil, če prije do tega. Tukaj je rekel trener, ne, to je vse plod dela, ki smo zdaj upravili, ne, da je tako zanimljivo, da toliko navijačev. Normalno navijači ne zmer ponesejo in mislim, da bo tudi to tekmo tako, da bo imel dodatni naboj s tribun. Enostavno, biti brez napake, kar je pa na tekmi skoraj težko. Samo upam, da mislim, vedno, da bomo bili uspešni, da bomo čim manj napak imeli in še tiste, ko bomo, da bomo si pomagali med sabo, se pravi cela ekipa in da bomo vsi delali za to, da ne dobimo zadetka in na drugi strani, da ga damo.